Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes vam bi rada pokazala nekaj, kar jaz nosim v denarnici. Veste, to ni nič tako posebenega, ali pa je. Včeraj sem z eno gospo govorila in je rekla, pri meni je vedno nekako, vedno imam denar. Sem rekla, jaz tudi in jaz nosim v denarnici podobo Marije, pomagaj iz Brezi. V glavnem, vam želim povedati zgodbo za to podobo. Kako je nastala ta zgodba? Nekje, se pravi, to podobo Marije pomagaj, pripisujejo, vrščajo v čas okrog 1800. Zdaj pa kaj se je zgodilo? Kdo jo je naslikal? Naslikal jo je Leopold Lajer. In zanimivo, da ima priimek, da je imel priimek Liar, ker vemo, da v angleščini to pomeni lažnivec, ker pristal je v zaporu. Ampak ni pristal zaradi tega, ker je lagal, ampak je ponarejal. Bil je tako dober slikar, da je ponarejal denar, dejansko, ko mu je zmanjkal denarja, ga je šel naslikat. In enkrat so ga pač, očitno ni naredil najboljše kopije, so ga dobili. Tako da in je pristal v zaporu. Vmes, ko je bil v zaporu, to je bilo leta, sem prav šla poiskati, da vam bom točne podatke dala, 1810. leta. In leta 1811. je pa Kranj pogorel in mu je pogorela tudi hiša in atelje. In takrat se je potem zaobljubil, da če je še kdaj rešen iz zapora, bo naslikal podobo Marije pomagaj iz Brezi. In dejansko jo je narisal. Narisana je v Fibonačijem zaporedju, se pravi Fibonačijevo zaporedje, to je zaporedje števil, ki, recimo, to je zlati rez. V zlati rez, sigurno ste slišali, Mona Lisa je naslikana v zlatem rezu. Praktično vse, kar mi zaznavamo, človeško oko, da je lepo, je v tem zaporedju. To zaporedje, v tem zaporedju so zgrajene tudi določene stavbe, recimo piramide. Vrtnica sama po sebi je Fibonačijeva krivulja oziroma zlati rez. Zanimivi so podatki in tukaj v Sloveniji mislim, da še nihče ni meril, ampak vemo, da cerkve stojijo na določenih energijskih točkah in da so določene točke tudi po svetu na določeni razdalji. No, kar se najdla je zanimivo, da svetišča v Grčiji so med seboj točno v razdalji Fibonačijeve krivulje. Točno to, to je v zaporedje in dejansko je nemogoče, da bi nekdo to peš določal zaradi tega, kar je razdalja med enim in drugim svetiščem, mislim, da sem si prav zapomnila, 66 kilometrov. In v bistvu, glede, mi toliko malo vemo, ampak nekaj pa kar vemo ali pa oziroma lahko čutimo, da moč vere dela čudeže. In če se ta trenutek, ko se dogajajo res zanimive zadeve zaradi virusa, mnogi ste ostali brez službe, delate od doma, marsikaj se je spremenilo. Glede, nič ni narobe, če se kdaj obrnemo po Božjo pomoč. Nič ni narobe, zaradi tega, ker veste, mi ljudje mislimo, da vse zmoremo sami, ampak v osnovi smo samo ene mečkene mravljce in včasih je pametno prositi za pomoč. No in zdaj, če se vrnem na tega Leopolda Lajerja, ki je z lažjo pristal ali pa s prevaro pristal v zaporu in ko je potem se odločil, da bo naslikal Marijo pomagaj. Dejstvo je, da na priprošnjo Marije pomagaj je bilo narejenih ali pa storjenih mnogo, mnogo čudežev. Lahko preberete na internetu. Enostavno ozdravitve, za katere ni bilo logično, da se zgodijo. Marija, Mati Božja, ona je kraljica angelov. Ona je tista, ki, vidite, če se obrnemo k njej po pomoč, nam bo pomagala. Jaz sem prijateljico, ki pravi, takrat, ko mi nič ne gre v življenju, takrat enostavno grem na Brezje in v tisto knjigo tam zadaj v oltarju napišem prošnjo. Dobro, zdaj vem, da ta trenutek to ni možno, pač, ker so cerkve zaprte, ampak rekla in napišem prošnjo in vse se uredi.
predam to stvarstvo. A veste, jaz imam pač stvarstvo kar v denarnici, a veste, da mi veča obilje, da imam dovolj, da nisem v tistem, kaj pa če mi bo zmanjkal. Ker če sem več čas v krču, da mi bo zmanjkal, mi bo tako ali tako zmanjkal, a je to tako. In po drugi strani niti ne želim razmišljati, česa ni, ampak ja, kaj je. No, zdaj pa, če se vrnem nazaj na mater Marijo. Marija je bila večkrat utelešena v življenju, je bila tukaj na zemlji in eno od življenj je živela kot velika svečenica v templju ljubezni v Lamuriji. In ona je zmogla vzdrževati popolno vibracijo ljubezni. Mnogi smo padali v jezo, prevare, zlorabo, manipulacijo in tako naprej. Smo se zaciklali v jezi pa v sovraštvu. No in zdaj prihaja čas, ko se osvobajamo karme, ko prihaja do karmičnih izravnav, ko prihaja do tega, da enostavno počistimo vse tisto, kar ni prav, da je še v našem življenju. No in zdaj, če pogledamo prav za Marijo, Mater Božjo, ona je dušni partner oziroma deluje skupaj z nadangelom Rafaelom. Nadangel Rafael je pa nadangel, ki zdravi. Zdravi fizično, zdravi čustveno, zdravi duhovno, zdravi zasvojenosti, odganja in izganja zle duhove. O nadangelu Rafaelu lahko večkrat berete v Svetem pismu. Recimo nadangel Rafael je bil angel, ki je mladega Tobija spremljal, ko je šel spet, poglejte, se gre spet za denar, ko je šel po dolg, ki ga je bil nek sorodnik dolžan njegovemu očetu. In ga je spremljal na tej poti in potem se je ta mladi Tobija se je poročil s to hčerko, in v tej hčerki je bilo 7 zlih duhov. No in jih je nadangel Rafael pregnal. No potem naprej. Nadangel Rafael je angel, ki je v Svetem pismu prikazan oziroma ki je opisan takoj na začetku, ko obiščejo angeli Abrahama, in mu rečejo, da bo njegova žena Sara v pozni starosti zanosila. In dejansko se je to zgodilo in drugače bila ona neplodna. Se pravi, pomaga pri zdravljenju hudih takih telesnih zadev, ko enostavno človek že zdavne obupa. Nadangel Rafael je dejansko tisti, ki zdravi, ki ozdravlja, ki pomaga pri tem, da se prenovimo. In zdaj, lejte, tisto, kar vas najbolj bremeni, dejte prost za pomoč. Dejte predati to angelsko svetlobo, dejte dovolj, da se zgodijo čudeži v vašem življenju. No, zdaj vam pa nekaj povem, kaj sem jaz danes dobila. Končno, 2 meseca je trajal tale porod, da sem dobila nemške karte prehodu novo dobo, take kot morajo biti. No in danes bom nekaj sporočil iz nemških kart potegnila, bom potem v slovenščini prebrala, da vidimo prehod v novo dobo, tak, ki zdravi tudi našo slovensko prepričanje, da smo premajhni pa majhni pa da se nič ne da. Ena je živen padla, 7, bom pa prebrala. Pa tale je ven odletela in odletela je bogatstvo. Zanimivo, kakšno sporočilo imamo danes, da je obilje, da se naravnamo na obilje. Prišel je slab savica. Slab savica zraven je afirmacija, dovoljujem, da bogatstvo priteka k meni v slapovih obilja. Dovolite, da se zgodijo v vašem življenju čudeži. Se pravi, karta 35 vam bom zdaj prebrala točno sporočilo. Za tiste, ki bi radi imeli več teh pozitivnih sporočil, še vedno lahko dobite USB ključek, kristalni prehod v novo dobo, bom dala spodaj povezavo, ker, veste, mi sporočajo ljudje, ki ne morejo spati, pa si dajo, pa poslušajo te pozitivne afirmacije, pa lahko zaspijo. No, zdaj vam pa preberem naprej. Stvarnik pomnoži vse v skladu s svojim bogatstvom in svojo slavo. Napolnjena sem z bogatstvi neskončnega.
Za vse moje potrebe je poskrbljeno sedaj in do konca mojih dni. Denar je božanska snov, krev se iz enega duha. Snov in duh sta eno. Denar priteka k meni z veseljem in v neskončnem toku. Dovoljujem, da sem bogato plačana za svoje delo. No, to je karta 35, bogatstvo. Ta, ki je ven padla, je karta 7. Na nemških je mečkan drugačna kot na slovenskih. Je taka le mojstrovina, vidite? In karta pa je povezovanje. Na svetu sem zato, da svetim z ljubeznijo. V ljudeh iščem njihove moči, njihove dobre lastnosti. Vsak ima v sebi drobno lučko žarek Božjega. Dovoljujem si, da vidim svetlobo v ljudeh. Jaz sem svetloba, ki privlači svetlobo, in jaz sem svetloba, ki osvetljuje temo. In naj vas ne bo strah, če včasih pogledate tudi tiste najbolj temne koščke ali pa delčke svoje duše in pogledate tiste strahove, strah pred preživetjem, strah, da bo kar umrl, da bo kar konc sveta, da bo... Veste, zadnje čase mi ljudje kot papige ponavljajo, a veš, kakšna revščina bo. In kaj zdaj? Kaj bomo pa zdaj s tem naredili? Ok, bo revščina. In kaj pa zdaj? Ja, bomo pa kopali na njivah, pa bomo sadili. Nekaj bo že, sam nehajte futra temo, nehajte ponavljati kot papige, joj, kaj bo, viš, ko sem sliš. Nehajte energijo dajati slabemu. Začnite delati tisto, kar da veča dobro. Ker dokler dajemo pozornost in se zgražamo na tem, kaj nekdo dela in kako nas prevarajo in kako je to, mi futramo temo. In nehajte, a ni čas, da zasije nova energija. No, in naslednja je pa karta 73. Moram pogledati v slovenščini, ker nemam pojma, kaj piše v nemščini. Potrpljenje. Lejte, pomlad je tukaj gor naslikana. Nova energija. Zaupam Božji hitrosti. Se se ureja najvišje dobro vseh. Vidite, kako je Katarina upodobila to novo energijo. Enostavno zasije. Zasije in... Lejte, ko je pravi čas, se zgodi pomlad. Tudi če zdaj le vemo, zunaj je zima, je dež, je vlažno. Ampak vsi vemo, da bo pomlad. Ko bo čas? Ko bo čas, bo pomlad. In vedno je tako. In nehajte se obremenjevati, ja, je zima, so težave, ampak dejte fokus na to, kaj bo. Stvarstvo pozna pravo hitrost in pravi čas. Vse, kar mora priti v moje življenje, prihaja lahkotno in brez napora. Vse deluje v mojo kot korist. Vse se ureja v najvišje dobro vseh upletenih. Ničesar ne morem izsiliti. Vse je tako, kot je prav. Vse je tako, kot mora biti. Stvarstvo pozna vse odgovore. Dovoljujem, da pride v moje življenje to, kar mi je namenjeno. Umirjena sem. Moja nestrpnost samo zavira proces. In ja, to so sporočila, no se vse vrti očitno okrog tega obilja. Dovolite, da se zgodi. No, jaz imam še eno stvar v denarnici, ki jo imam kot svetinjo. In to je robček iz Međugorja. Poglejte tole. Kako sem prišla do tega robčka? Ko sem bila prvič v Međugorju, sem bila z mojo rezervno mamo Tončko, pa z Ireno. V glavnem, Irena je pa ena moja dušna sestra. V glavnem, in ker sem bila prvič, sta mi pol pokazali, kje je, in se postavimo vrsta in reče ena od njiju, ja, tukaj so Kristusove solze in rabiš robček. In jaz začnem, nimam robčka. In se pojavi ena gospa za mano in reče, a rabter robček, jaz imam enega preveč. In mi da robček. No in v glavnem tisti, ki poznate, ki veste, kako zgleda v Međugorju, dejansko je tam bakreni kip, na katerem je Jezus in iz kolena, ne vedno, ampak iz kolena tečejo solze. In tega ne znajo razložiti, od kje to nastane, ampak nastane. Druga zadeva, kar je pa zanimivo, ko sem bila pa drugič v Međugorju, je bila prav pri tem kipu prav zanimiva izkušnja.
Pred mano so bili ljudje in sem šla v vrsto in sem sicer kupila robčke, ampak je bila tako energija, je bila pa živčna. In so ljudje prav tisto, ne teče, ne teče, zakaj ne teče? In so drgnili gor po tistem kipu. Jaz sem šla prej iz vrste ven, zato ker je bila energija, taka, slaba. In zdaj, če se vrnem nazaj na brezje. No, ko bo pomlad, tisti, ki boste želeli, jaz bom že objavila, kdaj bom šla peš na brezje. To je lepo. Lepo je hoditi in samo potovanje ali pa hoja je čiščenje človeške aure. Rada grem sama. Ja, sem večkrat šla že sama. Prav z namenom, da takrat, ko hodim, razbistrim svoje misli. S tem istim namenom ljudje hodijo na kamino, ker je ravno tako, ne? Božja pot. Hodijo k svetemu Jakobu. In takrat, ko si sam v tišini, imaš čas predelati. Predelati kakšno zadevo, se pogovoriti s tvarnikom. Kakšno stvar odložiti, kakšno stvar skleniti. In ja, to so dobre zadeve. Tako da, če vas kliče, da kakšno stvar naredite v tej smeri, da bo vaše življenje bolj pozitivno, da bo več obilja, dajte se obrniti na angele in ne nazadnje na kraljico angelov, Mater Marijo. Boste videli, čudeži se dogajajo, čudeži so okrog nas, ampak tisto, kar mogoče smo pozabili, da iskreno prosimo za pomoč. Njo bomo vedno dobili. Tako da, imejte se lepo in dovolite, da se v vašem življenju zgodi vse dobro. In zdaj dejansko ta zadnja karta je pa karta 41 in mislim, da je to napredek. In vam še to preberem. Moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. In zato prejemam čudovito Božje nadomestilo. In smo spet pri obilju. Jaz sem večni vir. Božansko bogatstvo kroži v mojem življenju. Dovoljujem, da ga je vedno več, kot ga potrebujem. Vsak dan in vsako noč napredujem, ter se razvijam duhovno in na vseh področjih. Zdaj bomo rekel samo še amen. Tako je, tako bo in tako naj bo za vse večne čase. Uživajte in dovoljujte čudeže!